Ljubljani. Med počivališčem Tepanja in priključkom Slovenska Bistrica jug je promet proti Mariboru oviran zaradi prometne nesreče. Zaradi burje je na Vipavski hitri cesti med razcepom Nanosi in Selom ter na regionalni cesti Razdrto Ajdovščina prepovedan promet za hladilnike in vozila s ponjavami lažja od 8 ton. Prelaza Vršič in Jezersko sta prevozna samo za osebna vozila s verigami. Cesta Mojstra na Vrata pa je med Peričnikom in Vrati zaprta.